Molimo. Gospod naš Bog, razumemi naša srca z duhom svoje ljubezni, da bomo vedno mislili, kakor ti hočeš in te iskreno ljubili v svojih bratih in sestrah, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Bog ustvari raj za prva človeka. Berilo iz prve Mojzesove knjige. Ko je Gospod Bog naredil zemljo in nebo, še ni bilo nobenega poljskega bitja na zemlji in nobenega poljskega zelišča še ni pognalo. Zakaj Gospod Bog še ni pošiljal dežja na zemljo? In ni bilo človeka, ki bi bil polje obdeloval, le vlaga je ostajala iz zemlje in namakala vso površino polja. Tedaj je Gospod Bog naredil človeka iz prahu zemlje in mu vdahnil v obličje oživljajočega duha. Tako je postal človek živo bitje. Potem je Gospod Bog zasadil vrt v Ednu proti vzhodu in tja postavil človeka, ki ga je bil naredil. Gospod Bog je dal rasti iz zemlje vsakovrstno drevje, prijetno za pogled in dobro za jed. Tudi drevo življenja v sredi vrta ter drevo spoznanja, dobrega in hudega. Gospod Bog je torej vzel človeka in ga postavil v Edenski vrt, da bi ga obdeloval in varoval. Gospod Bog je dal človeku tole zapoved. Od vseh dreves v vrtu smeš jesti, od drevesa spoznanja dobrega in hudega pa nikar ne jej. Zakaj brž, ko bi jedel od njega, boš moral umreti. Božja beseda. Slavi moja duša Gospoda, slavi moja duša Gospoda. Slavi moja duša Gospoda, Gospod moj Bog, kako si velik. Veličastvo in sijaj si oblekel, ogrinjaš se s svetlobo, kakor s plaščem. Vsa bitja pričakujejo od tebe, da jim daš jesti ob svojem času. Kadar jim daješ, pobirajo. Kadar odpreš svojo roko, se z dobrotami nasičujejo. Če jim vzameš dih, preminejo in se v svoj prah povrnejo. Ko pošlješ svoj dih, so ustvarjena in prenoviš obličje zemlje. Aleluja! Odpri moje oči, Gospod, da bom gledal čuda tvoje postave. Aleluja! Gospod z vami. Iz Svetega Evangelija po Marku. Tisti čas so se pri Jezusu zbrali farizeji in nekateri pismovki, ki so prišli iz Jeruzalema. Videli so, da nekateri izmed njegovih učencev jedo kar z nečistimi, to se pravi neumitimi rokami. Farizeji namreč in sploh Judje ne jedo, če si prej skrbno ne umijejo rok
ker se držijo izročila starih, tudi ko pridejo z trga, ne jedo, ako se ne umijejo. Še mnogo drugih stvari je, ki jih držijo po izročilu: umivanje čaš in vrčev in bakrenih kotlov. Vprašali so ga torej farizeji in pismovki: zakaj se tvoji učenci ne ravnajo po izročilu starih, ampak jedo kar z nečistimi rokami? In rekel jim je: prav je prorokoval Izaija o vas, Hinavcih, kakor je pisano: to ljudstvo me časti z ustnicami, a njih srce je daleč od mene, toda njih češčenje je prazno, ker učijo človeške nauke in zapovedi, zametujejo Božje zapovedi in se ne držijo človeškega izročila. Govoril jim je dalje: lepo zametate Božjo zapoved, da se držite svojega izročila. Mojzes je namreč rekel: spoštuj očeta in mater, in dorkovne očeta ali mater naj umrje. Vi pa pravite: če kdo reče očetu ali materi: vse, kar bi ti od mojega bilo v prid, razglašam za korban, to je dar, mu poslej več ne pustite, da bi kaj storil za očeta ali mater. Tako razveljavljate Božjo besedo s svojim izročilom, ki ste ga uvedli, in še mnogo podobnega temu delate. Kristusov evangelij. Kakšna misel o Božji besedi. Jezus v evangeliju reče: njih srce je daleč od mene. Bog nas je ustvaril, kot smo slišali v prvem berilu, ustvaril zato, da bi lahko živeli tudi odnos z njim, da bi živeli ta odnos ljubezni z njim, kot on do nas. Vendar naše srce velikokrat ostane daleč od Boga. In Jezus nas želi spomniti na to našo ustvarjenost po, kot pravi svetopismo, Božji podobi, ko smo podobni Bogu, zato da bi lahko tudi na takšen način živeli, da bi pričali zanj, vendar ne takrat, kadar se naše srce od njega oddalji. In je lahko ta današnja beseda danes povabilo, da se zavemo po eni strani naše Bogu podobnosti, tega, kar je Bog položil v nas, tega, kar je s tem, da nas je ustvaril takšne, tudi nam dal nalogo, da bi živeli v svetu, da bi svetu kazali podobo Boga, in da se obenem zavedamo tudi, kje pa je moje srce. Moje srce živi z Bogom ali je moje srce daleč od njega. Živim samo na zunaj, kot Jezus očita farizejem in pismoukom, ali zmorem zares živeti v srcu mojo bogopodobnost, moj odnos z Bogom. Pa lahko danes tudi to Božjo besedo vzamemo kot povabilo, da se poglobimo, da tudi prosimo za to, da bi nas Bog znova poustvaril, da bi bili zmožni živeti odnos z njim, da bi bili zmožni Bogu kazati njegovo podobo.